Nejc, za nami je šesta tekma v tem pripravljalnem obdobju, prvi poraz. Kako ste vi videli današnjo tekmo proti Ukrajincem? Bila je zelo trda, zelo agresivna tekma. V pravem trenutku je prišla ta tekma, da smo videli, koliko smo pripravljeni. Prvi polčas smo odigrali zelo dober, nažalost nismo zadeli. Tudi drugom polčasu smo pokazali ene zelo dobre stvari. Na koncu nažalost izgubili, ampak to je prijateljska tekma, mi se pripravljamo na prvenstvo in verjamem, da bomo do prvenstva še neke malenkosti popravili in da bomo za prvenstvo pripravljeni. Kakor sva rekla, prvi poraz, kaj pa forma, kako ste zadovoljni s formo? Tako sem rekel, jaz mislim, da zelo dobro igramo. Neki fantov je novih, ki se morajo še uvedati v ta nov sistem našega trenerja. In potem, ko bomo vsi skupaj uigrani, mislim, da nam bo šlo v prvenstvo zelo dobro. Z tribune je tekma zgledala prava tista prvenstva, nas veliko prekrški, nekateri tudi niso bili ravno nežni. Kako ste vi videli to iz zvezdne vrste? Ja, res je. Vse, kaj sem že na začetku rekel, zelo agresivna tekma, zelo trda tekma. Tudi mi se nismo pustili, Ukrajinci so zelo tepali, ampak tudi mi smo malo nazaj tepali, tako da vse pravim, no, ta prava tekma. Prvenstvo se iz dneva v dan približuje, je ritem treningov še vedno tako naporen ali se je že mogoče malo znižal? Pa mogoče se je že malo znižal, da smo že prišli do neke dobre pripravljenosti, ampak zdaj moramo še nadaljevati, če imamo še, mislim, da 3 tedne do prvenstva in sem nadaljevati v takmu ritmu, kot smo zdaj in jaz verjamem, da bomo zelo dobro pripravljeni. Hvala in srečno.